Dan, dan, kako ste v redu? Dobimo se vsak teden enkrat, po eno uro, v torkih. Ja, največkrat gremo na sprehod. Ja, tako en kilometer. Daleč, nazaj, naprej in nazaj. En kilometer prehodimo. Še drugače, da se pogovarjamo, ja, ker drugače sem pa sama, kolikor zjutraj s sosedo pijemo tisto kavo, pa smo tako po eno uro ali kaj smo skupaj, potem sem pa sama cel dan. Na povabilo Slovenske filantropije, ki je v sklopu Hiše sadeže v Bržavcu, sem se jaz odzvala, ker so rabili prostovoljce v času covida. Ne? In takrat so me povabili, predstavili gospo Marijo, če bi prišla k njej. Jaz sem se res odločila, ker se mi je zdelo to zelo v redu, da lahko nekomu pomagaš, pa da mu krajšaš te težki časi, ko so nas doleteli zdaj. Ne? Prej je bilo, smo večkrat bili z vnukim pa iz pravnukim skupaj, zdaj pa ne več tako, da smo pa bolj sama. Pa tole v bloku se družimo tudi, so sami taki, da se vsi lepo razumemo, pa da smo skupaj, ja. Ta covid nas je verjetno ene kar pahnil v neko osamo, v nek strah, ne vidijo prihodnosti, ne. Vi ste pa lepo, čisto vse to preživela, ne, ste se cepila, gledate pozitivno. Ja. Vaša nisi nikoli videla, da bi gledala negativno na to zadevo, ne. Mislim, da to kar veliko pomaga, no. Včera mi je rekla, pa dej, pa boš videla, da bo v redu. Jaz sem rekla, se jaz ne rabim. Ja. Si še sama, vse naredim pa tu. Ja, sam pa je tu čez drugače. Pogovarjamo se pa. Tako da mi je kar lepo zrodi. Jaz sem kar rada, da imam, da smo skupaj. Meni je zelo lepo in vem, da bi bilo drugim tudi, če bi hoteli tu. Jaz bi rekla takole, tisti, ko rabi pomoč, naj pristopi k temu, naj pokliče, kaj se vem, na Slovensko filantropijo, da rabi pomoč, naj ga ne bo strah pristopa k njemu. Jaz mislim, da se vse da premagati, sem pa sigurna, da je zelo veliko oseb, ko so osamljeni, ki nimajo nobenega, nikogar, da bi pa mogoče bili res, da bi imel vsej enkrat na teden eno družbo, ali da mu nekdo gre z njim v trgovino, ali da gre kdo z njim k maši, ali na pokopališče, ali karkoli. No. Naj ga ne bo strah, jaz mislim, da je to institucija, ki tudi nekje preveri te prostovoljce, pa da, mislim, gre nekdo zraven iz Slovenske filantropije, ker je več to, ko so z mano šli, gospe Mariji, ne, in ti ga predstavi. Jaz pravim, naj jih ne bo strah, no, tega.